profesor, jaz pa mislim, da lesena hiša je pa lahko ikona slovenskega gospodarstva in predvsem gradbeništva. In zadnjih nekaj let se zelo aktivno ukvarjamo in z raziskovanjem, razvojem in konstruiranjem lesenih konstrukcij in dejansko opažamo, da takšen razkorak, kot je lahko v leseni gradnji, od kvalitetnega do zelo nekvalitetnega, v nobeni drugi gradnji ne more biti. In že lesena fasada, kazali ste armirano-betonske hiše, kjer je včasih koča stala, ampak je armirano-betonska konstrukcija, že fasada naredi objekt lesena, tako všečen, da vsi mislijo, da je lesena hiša. In jaz bi pač tle povzel predavanje kot en val, da lesena hiša je ikona slovenskega gospodarstva, sicer je tu vprašanje postavljeno, ampak če gremo zdaj skozi pač to kratko prezentacijo, predvsem zaradi prepoznavne vloge lesa kot edinega naravnega materiala, iz katerega lahko ustvarjamo tudi najzahtevnejše in najprimernejše bivalno okolje, so v zadnjem času vse bolj prisotne vizionarske ideje o gradnji z lesom. Leti prinašajo nova raziskovalna spoznanja za njegovo uporabo in s tem tudi nove sisteme gradnje. Veliko let teh se poskuša veljaviti v sodobnem gradbeništvu, saj ima les zaradi vračanja človeka k naravnim materialom tudi ob ekološki osveščenosti najboljše bivalno-klimatske razmere. In tako se gradnja z lesom danes vse bolj uveljavlja v današnjem gradbeništvu in to pomeni, da lesene konstrukcije ne predstavljajo zgolj več strešnih konstrukcij ali klasičnih konstrukcijskih sklopov montažnih objektov. In zato sodobna arhitektura posega po lesu kot konstrukcijskem materialu tudi v najzahtevnejših arhitekturnih in konstrukcijskih izvedbah, kjer lahko novi lesni kompoziti s sodobnimi tehnologijami izdelave in obdelave celo presegajo zmožnosti katerekoli klasične gradnje. In tako les kot gradbeni material doživlja v zadnjem desetletju izjemno renesanso. Eden izmed takšnih inovativnih sistemov gradnje z lesom so konstrukcije iz križno lepljenih lesenih panelov, ki so v zadnjem desetletju povzročile preporod tako v ekološkem smislu, kakor tudi v gradbeniškem, arhitekturnem in ne nazadnje tudi ekonomskem smislu. Ostaja le še vprašanje časa, kdaj se bo tudi v Sloveniji po zgledu razvitejših držav vzbudila savest in da se bojo tudi javne, večstanovanske zgradbe izvajale v leseni konstrukciji. Imamo dosti primerov držav, kjer so socialna stanovanja ponujena uporabnikom v leseni gradnji, ki daje največje bivalno ugodje in nudi hkrati najmanjše stroške uporabe. Predvsem pa pri vrtcih, šolah in telovadnicah bi bilo zelo smotrno izvajati v leseni konstrukciji oziroma konstrukcijo v leseni izvedbi, predvsem zaradi vzgoje in izobraževanja najmlajših v smeri ekološke gradnje in pa trajnostne seveda. In če pogledamo z energetskega stališča, so to specifični objekti, kjer je dinamika rabe objekta takšna, da konstrukcija potrebuje zelo hitro, da jo ogrejemo v začetku tedna in ne da akumulira toploto preko vikenda. Poleg tega je pa ravno to, kar se mogoče ne zavedamo, velike konice porabe energije so ravno poleti. In v teh objektih ni pregrevanja. In to pomeni, da klimatski sistemi v mnogih primerih ne pridejo v poštev. Torej so prednosti in slabosti. In prednosti so predvsem je naraven trajnostni material, ima zelo visoko estetsko vrednost, prijeten je za dotik in za bivanje, sposobnost ima uravnavanja zračne vlage, je izolativen material, kar pomeni, da nimamo tolikih problemov spet s toplotnimi mostovi v konstrukciji, kar se nam v sodobnem klasičnem gradbeništvu dogaja in ima visoko razmerje med nosilnostjo in prostorinsko maso, zaradi tega je od preteklosti prepoznan kot odličen material za premostitvene objekte in strešne konstrukcije. Slabosti so trenutna cena napram drugim zelo široko zastopanim gradbenim materialom, njegova anizotropija, vlažnost, ki je povezana z deformacijo in pa trajnost, če ni pravilno zaščiten pred navlaževanjem. No in pa nekatere lastnosti, ki vplivajo na izbiro lesa kot konstrukcijskega materiala, to je poznavanje materiala, prisotnost materiala v družbi, cena in dostopnost, arhitekturne možnosti, trajnost, ekološka ozaveščenost, varovanje okolja, fizikalne, mehanske lastnosti, možnost natančnih računskih tehnologij, tehnologija in hitrost gradnje, zanesljivost in varnost konstrukcije. To je tisto, kar ste pod dizajner smeli takrat, oblikovalci, arhitekti, uporabniki, pa še dizajner si je pisali prej v predhodnem predavanju. No, vsekakor je pa posod les prepoznaven po svojih izjemnih lastnostih in če gremo skozi, je vizionarski, energetsko varčen. Je v trendu, je duhovit, je drzen, ambiciozen, raznolik, topel, les oplemeniti, je večen, sodoben in kreativen,
je visoka tehnologija, druži in združuje in je predvsem hiter in preprost. Primer je najvišje lesene stavbe na svetu, ki je bila zgrajena pred letom in pol v 8 etažah, zaključena v 20 delovnih dneh samo 4 montažeri. In nudi na koncu tudi velike možnosti otrokom. V okviru centra lesene gradnje imamo leseni žar, leseni bazen, vse funkcionira. In moramo prepričati tiste neprepričane, verjetno smo vsi tukaj prepričani. Poleg tega nam nudi takšne prijetne trenutke v razno raznih ambientih. In zakaj po vsem tem lesena hiša naj ne bi bila ikona slovenskega gospodarstva? Jaz mislim, da gre za to, da z lesom ali le z lesom naprej, saj gre za les in pač kdor ni z nami, je za nami.